Ali te v življenju vodijo strahovi? Zdaj, zakaj te to sprašujem? Zaradi tega, ker če te, obstaja zelo velika šansa, da ne boš uresničila stvari, ki bi jih lahko. Zaradi tega, ker ljudje, ki jih vodijo strahovi, ponovadi obstanejo v svoji kreaciji, obstanejo v svojem razvoju, manifestacijskem razvoju, obstanejo v svojem uresničevanju svojih vizij, svojih ciljev, svojih sanj v življenju. Tako da na planetu Zemlja imamo dejansko dve skupine ljudi. Eni ljudje, ki znajo handlati svoje strahove in znajo ustvariti pogumno energijo in grejo in skočijo v vodo in naredijo tisto, kar želijo. In druga skupina ljudi, ki jih strahovi ohromijo in jih zaustavijo in potem kot paralizirane veverice so take, ko jih je strah, ker zmrznejo in se delajo mrtve in potem počakajo, da nevarnost mine. Eni ljudje so dejansko taki in potem zmrznejo, ko jih je strah in življenje gre mimo in priložnost gre mimo in ne naredijo tisto, kar se želijo. Tako da danes imam zate 6 znakov, zapisal sem si jih na list papirja, da katerega ne pozabim, 6 znakov, ki ti bojo sporočili, da te pa mogoče vodijo strahovi v življenju. In če ugotoviš, da te vodijo strahovi v življenju, potem ti res priporočam, da prideš 17. septembra na mojo spletno delavnico Strahovi, čas je, da odidejo stran, ker te bom naučil, kako spustiti strahove, ker te bom naučil, kako ustvariti energijo poguma na področju misli, na področju čustev, na področju telesa, odločitev, zato da lahko živiš pogumno življenje. Prav, zdaj pa dobro poslušaj. 6 znakov, kako veš, da te vodijo strahovi. Prvi znak je, imaš podzavesten pesimizem. To se pravi, naprej pričakuješ, da se bo neka situacija, v kateri si negativno razpletla, ali pa da bo nek projekt, ki ga gradiš, padel. Eni ljudje so kar vnaprej negativni. Saj v resnici ne veš, kaj se bo zgodilo. Jutri, čez 1 uro, čez 2 tedna, čez 1 leto ne veš. Nobeden v tem vesolju ne ve, kaj se bo zgodilo. Zakaj biti negativen? Zakaj pričakovati vnaprej? Zakaj vnaprej samo sabotirati nekaj, kar delaš? A veš, to je en tak znak. Pesimizem, ki ga projiciraš na tisto, kar pač delaš, oziroma gradiš. Drugi znak je, imaš občutek, da bodo tebe drugi ljudje poškodovali, da te bojo zlorabili, da te bojo uničili, da ti bojo nekaj odvzeli. Veš, naprimer, to je taka zanimiva stvar, jaz kar dosti potujem po svetu okoli, in ko se gre za potovanja ali pa ko se pogovarjamo o potovanjih, vedno naletim na 2 odziva, ki ga imajo ljudje glede potovanj. Eni ljudje, kam rečeš, da greš na neko potovanje ali pa da gremo nekam skupaj, rečejo, ja, gremo v ono državo, bomo raziskali stvari, bomo jedli dobro, bomo šli tja, bomo spoznali ljudi. Tako je ta aktivna, samozavestna energija in tako je oni že delajo plan, kaj se bojo v tej državi delali. Pa so pa druga skupina ljudi, kam rečeš, da greš na potovanje. Ja, sam to moraš biti pa previden, to so pa tujci, ki jih ne poznaš, tam so pa sumljive četrti. Ja, kaj pa veš, če te bo kdo ukradel, imej denar pa dokumente pri sebi, veš, ne moreš kar tako puščati stvari, Eni pa tako igrajo v to energijo, Tako da na planetu Zemlja sta dejansko 2 skupini ljudi. Eni, ki takoj življenje gledajo navdušeno in z nekim zaupanjem do vesolja, in eni, ko vnaprej gledajo življenje kar z strahom in v bistvu pričakujejo, da jih bo svet kaznoval, pričakujejo, da jih bo svet okradel, pričakujejo, da jih bo svet zmanipuliral. Tako da, če ti pričakuješ vnaprej, naprimer, tako negativno situacijo, obstaja zelo velika šansa, da te vodijo strahovi. Tretja stvar, hodiš s sključenimi rameni in glavo navzdol. Včasih eni ljudje, veš, ki jih je strah, pa imajo ekstremno obliko nesamozavesti in ne zaupajo življenju in se ne upajo soočiti z vsem, kar jim življenje prinaša, fizično sklonijo ramena, fizično sklonijo skrčijo hrbtenico in gledajo v tla. Eni ljudje nikoli ne upajo gledati ljudi v oči. Ne upajo pogledati daleč naprej naravnost, da vidimo, kam gremo tja. Ne upajo te direkcije v možganih vzpostaviti, ampak gledajo minimalno svoje noge in ko se pogovarjajo z ljudmi, gledajo minimalno v oči, večino časa pa gledajo neko svojo notranjo energijo, ki jo gledajo tam dolih pod nogami. A veš, to je težko na tak način živeti, na tak način ne moreš odnosov ustvariti, na tak način ne moreš kariere zgraditi. Ti rabiš odprto aktivno energijo. Tako da, če imaš sključene ramena, če povesiš glavo, umikaš pogled, obstaja zelo velika šansa, da te vodijo strahovi. Naslednja stvar, odlašaš z začenjanjem stvari v življenju. Zdaj, kam to veš za strahovi? Ja, ima ful veliko. Če ti odlašaš z začenjanjem stvari v življenju, obstaja zelo velika šansa, da to počneš zaradi tega, ker se ne upaš soočiti z odgovornostmi, ki bodo prišle z odločitvijo, ko neko stvar začneš. Veš, ko se ti neko stvar odločiš, da boš naredil, štartil novo podjetje, štartil družino, začel graditi hišo,
sprejela neko odločitev, ki ti bo popolnoma spremenila življenje. To prinese en kup obveznosti, to prinese en kup novih odločitev. In če imaš zdaj ti strahove v sebi, potem najverjetneje ne maraš sprejemati odločitev, in ker ne maraš sprejemati odločitev, se zavaruješ pred tem tako, da enostavno ne začneš ničesar novega. Tako da včasih vidiš ljudi, ki jih je strah, enostavno ne začenjajo v življenju z ničemer novim, na tak način se potem ubranijo pred prihodnjimi strahovi. Naslednja stvar, izogibaš se resničnim izzivom v življenju. Če se slučajno izogibaš resničnim izzivom v življenju, obstajajo zelo hudi razlogi lahko v tem, da imaš strahove. Strahove, da se ne upaš soočiti s posledicami, ki jih ti izzivi prinesejo. Ali pa da te na strah življenja nasploh. Naprimer, včasih vidim kakšne ljudi, ki imajo neko težavo v življenju in se ukvarjajo z vsem drugim razen s to težavo. Nekdo je nesrečen v službi, ne mara hoditi v službo, sovraži svojo službo, glava ga boli v službi, premalo je plača, nič v tej službi nikoli. Ampak namesto, da bi ta človek aktivno šel iskat novo službo, aktivno se vrgel na trg delovne sile, poklical ljudi, šel na razgovor, poklical podjetja, se ponudil delodajalcem in tako dalje, našel skratka novo službo ali pa navsezadnje odprl svoje podjetje, takšen človek svoje življenje zabije dobesedno za nepomembnimi stvarmi. Pa gre kositi travo, pa mora zdaj omaro sestaviti, pa zdaj gre gobelin šivati, ja pa zdaj mora te prijateljce nobiti, pa mora ono prijateljiti. En kup nekih nepomembnih stvari se take ljudje nabijajo v življenje, samo zato, da bi imeli iluzorni občutek, da imajo polno življenje in da se nimajo časa ukvarjati z resnimi stvarmi, ki jih po resnici strašijo. To je ena taka zanimiva stvar. Naslednja stvar, kako lahko veš, da te mogoče vodijo strahovi, svoje čustva skrivaš pred drugimi ljudmi. Veš, s tem, ko ti odpreš svoje čustva drugim ljudem, postaneš ranljiv, postaneš ranljiva. Ljudje vidijo tvojo resnico, ljudje vidijo, kdo si ti v resnici, a veš, imajo dostop do tebe energijsko. In če skrivaš svoje čustva, obstaja velika šansa, da te je strah ljudem pokazati, kdo si, da te je strah njihovih reakcij, da ti je mogoče preveč pomembno, kaj si oni mislijo o tebi, da te je strah kritike, da te je strah energijskega napada, ki ga lahko dobiš, da te je strah mnenja drugih ljudi. Tako da to je tak indikator, veš, veliko ljudi na tem planetu skriva čustva pred drugimi ljudmi, zaradi tega, ker jih je strah. Tako da, poglej, če imaš to, mogoče tudi ti. Tako da, evo, to je bilo 6 nasvetov, kako najditi, ali te vodijo strahovi, ali mogoče ne živiš življenje, ki je malo preveč prestrašeno. Tako da, če so tvoja odgovori, oziroma če si kimala z glavo med tem, ko sem govoril, daj prid, daj imam 17. septembra prid na spletno delavnico Strahovi, čas je, da odidejo stran. Daj prid, te bom pomagal naučiti samozavesti, te bom pomagal zgraditi tvojo energijo, ti razdelati tvoje strahove, ti bom pelal v ful čudovito meditacijo, ti bom pomagal coaching narediti in dati življenje postaviti tako, da te ne bo več strah. In da boš lahko potem delovala svobodno, sproščeno, da boš lahko potovala po svetu, pa se pogovarjali z drugimi ljudmi, brez da se ti karkoli zatika v grlo. Poglej si na povezavi, ki je pripeta nekje ob tem videu, link do te delavnice, tam se prijaviš, zagotovi si mesto, pa se te veselim, da se vidimo. Imej se lepo.